Dobro večer, cenjene gledalke, spoštovani gledalci. Moje ime je Aljuš Pertinač. Takole se je 100 let po koroškem plebiscitu avstrijski predsednik upravičil naši manjšini. Ampak nekaterim to opravičilo več kot očitno ni bilo dovolj. Pravijo, da čas celi vse rane. Zgleda, da včasih mora zato miniti več kot zgolj 100 let. Vi pa gledate 17. oddajo 4. sezone Faktor na TV3, Resnica boli, komentari še bolj in Smrt sovražnemu govoru, Svoboda narodov. Danes bomo za vas komentirali nedeljsko zaprtje trgovin. Zakaj bodo po novem trgovine v nedeljo zaprte in komu to bolj koristi, trgovkam ali Petrolu? Trgovine bodo po novem ob nedeljah in praznikih zaprte. Komu to bolj koristi, bomo vprašali našega stalnega komentatorja Tina Mamiča in našega posebnega gosta Vladimirja Biliča. Dobrodošla. Tino, glede na to, da si ti zagovornik nedeljskega zaprtja trgovin, bomo dali najprej tebi besedo. Evo, povej, zakaj recimo ti podpiraš, da so trgovine ob nedeljah zaprte? Mislim, da je to dobro zaradi... Prosite. Najprej zaradi delavcev. To je dejansko delavska pravica, delavska svoboščina v nekem smislu, ki se je zdaj uresničila. In sicer zato, da imaš pač sedmi dan, en dan v tednu se lahko počiva. Ker vemo, da včasih je sicer bilo, recimo v Italiji, da so delali ob sobotah in potem v nedeljah ne, in so imeli ponedeljke odprto. Oziroma zaprto. Yeah. Tega ni več. Ne? Če se dela ob nedeljah, pomeni, da se dela 7 dni na teden in da prostih dni v praksi ni imel več. Tako da z tega stališča se mi zdi to zelo dobro. Dobro se mi zdi pa tudi iz ekološkega stališča, zato ker je tako manj potrošništva in samo z manj potrošništva bomo lahko naredili nekaj za planet. Tako da z tega stališča se mi zdi to izjemno dobro, posebej zato, ker se je slovenska politika poenotila z veliko večino, s konsenzom, lahko rečemo, levi, desni, vsi, dišalo je po tiste dnevo samostojnosti in enotnosti. Tako da sem bil zelo vesel tega. Evo, Vlado, politika se je poenotila, dobro je za delavce, dobro je za ekologijo. Jaz mislim, da z ekologijo to nima nobene zveze. Da pa mislim, da tudi to zaprtje ob nedeljah ni dobro za nikogar. Jaz ne vidim, da bi kdorkoli od tega imel neko prednost, da gre kvečem lahko za neka čustvena vprašanja. Mene kot nekega zapriseženega liberalca strašno to moti, zato ker se posega v več nekih ustavnih, temeljnih ustavnih principov naše družbene in državne ureditve, med drugim svobodna gospodarska pobuda, ki je ustavna kategorija, dalje enakost pred zakonom, kajti z to prepovedjo se bojo številne neenakosti vzpostavile in ne nazadnje tudi nek princip sekularne države, torej ločenosti cerkve in države. Če se lahko mogoče tukaj malo stavimo, Vlado, kakšne neenakosti se bodo vzpostavile po tvoje, ker praviš, se bojo številne neenakosti vzpostavile? Te neenakosti bojo na mnogoterih področjih. Začevši, zakaj so se zdaj fokusirali samo na trgovine, medtem ko je cel kup nekih drugih gospodarskih dejavnosti, torej nejavnih služb, ki nemoteno obratujejo tudi ob nedeljah. Že tu gre za neenakost. Torej, zakaj zdaj trgovinska branša mora biti zaprta? In je v neenakem položaju do drugih gospodarskih subjektov, ki se ukvarjajo z drugimi dejavnostmi. Nadaljna neka neenakost se vzpostavlja glede tega, da vendarle določena prodajna mesta ostajajo odprta, določena so pa odprta. In se nekako arbitrarno določa meja, vmes, kaj je odprto in kaj je zaprto in kadarkoli oblast arbitrarno posega v nekako arbitrarno regulira stvari, vedno pride do in do krivic in do neenakosti. Uh-huh. Kaj pa to, ko si rekel, ločitev cerkve od države? Vlado. Ha. Lej, to vprašanje o zaprtje ali ne zaprtje trgovin ob nedeljah ni edinstveno za slovenski
kulturni prostor. Ne? Mm-hmm. Tudi v bistvu je precej v spredju v nekaterih drugih državah na Balkanu, ne na zadnje, tudi sicer v teh tranzicijskih državah je to vprašanje prisotno in ni nobena skrivnost, da si cerkev prizadeva, da bi trgovine bile zaprte, zato ker pač cerkev smatra, da bi nedelja morala biti dan, ki je posvečen vrednotam, ki jih promovira sama cerkev. To je pa seveda družina. Uh-huh. In poleg tega, da je v vseh teh abrahamovskih religijah gospodov dan, ko se ne dela. Uh-huh. Tino, ampak zakon je pa stranka Levica vložila v parlament, ne? Se to, dokler je cerkev in dokler so krščanski demokrati predlagali te zakone, da se ob nedeljah v trgovinah ne dela, je vse padlo. Kljub temu, da je bil celo referendum, na katerem je bilo 58% ljudi za zaprtje, uh-huh. ne? Ampak takrat je izpadlo vse kot, da je to ideološka tema. In potrebovali smo dejansko 20 let, da smo ugotovili, da so na Levici ugotovili, da to ni ideološka tema in da so potem sami, ker je Levica to predlagala, ker je stranka Levica to predlagala, so se potem lahko poenotili tudi levičari, ne? Ker to je za njih vedno bila ideološka tema, tako kot vlada govori, za njih je to vedno bila stvar cerkve, kar seveda ni res, to je stvar tradicije, ne? In sedmi dan, da se počiva, to ni stvar cerkvene hierarhije ali pa same cerkve, ker je 7 dni imamo po celotnem zahodu, tudi na Kitajskem imajo 7 dni v tednu, pa nimajo krščanstva. Ne? Tako da žalostno je to, da smo porabili 20 let, da smo ugotovili, da to ni cerkvena tema in cerkev s tem dejansko nima nobene zveze. Ampak zakaj je potem Tino tako pomembno, da je to ravno nedelja? Nedelja je pač sedmi dan. To je nek dogovor, ki sicer izhaja iz tradicije krščanstva, ne, in svetega pisma, kjer je Bog 6 dni ustvarjal svet in 7 dan počival. In na ta način je potem tudi to. Ampak mi smo imeli v zgodovini ogromno primerov, ko se je hotelo iti proti temu. Spomnimo se recimo francoske revolucije, ko so naredili teden z 10 dnevi in se vse sfižilo, vse se pokvarilo. Ne, 7 je pač tudi zaradi koledarja, zaradi vsega je taka normalna številka, tako se odpočijemo in tu gre za neko biologijo, če rečem, človeški bioritem, ne pa za katoliško cerkev. Vse vemo, da katoliške cerkve v naši družbi dejansko nobeden ne upošteva kaj preveč. Mhm. Jaz bi samo repliciral glede tega toliko, da velikokrat se v našem, da jim reč, kulturnem prostoru radi sklicujemo na Nemčijo, na Avstrijo, kjer zdaj Avstrija zaprta, Nemčija menda kakor kje, pa niti ni bistveno. Ne? Uh-huh. Ampak je pa interesantno, da gre za v bistvu državi z neko, da jim reč, tradicijo desnega centra, ne? neke te meščanske, desnega konzervativizma. Dočim pa vprašanje, ali to vela v državah, kjer je tradicionalno levica močna ali pa celo izjemno močna, kot je Italija, kot je Grčija, Francija, Španija. Ne? In da tudi že ne nazadnje to jasno kaže na to, da gre za predominantno cerkven vpliv na to, da so trgovine, torej, ali da se trgovine zaprejo ob nedeljah. Uh-huh. Ne? In da tudi tam, kjer je levica izjemno močne, trgovine niso zaprte, pač pa se nekak interesi in pravice delavcev varujejo drugače. Jaz bi samo še povedal to, ja. da je malo kdo v zadnjih desetletjih naredil za Janša toliko, kolikor Luka Mesec in oziroma Levica in lahko bi mu tudi kakšno plaketo oziroma kakšno nagrado glede tega podelili. Namreč, to pa mora zdaj razložiti. Ne? To je pa že skoraj bogokletna trditev. Pa ne, lej, mislim, ima prav. Lej, ja.
ne vem, da bi bilo zdaj to toliko interesantno, da bi se na tej temi dolgo zadržvali. Ne? Ampak vsekakor končno z njim, ne, z njegovo pomočjo je prišlo do zaprtja trgovin, za kar si je nekako si je desnica v Sloveniji dolgo prizadevala. Mm-hmm. In nikar se ne slepimo, da samo desnica. To je v bistvu tudi neko jasna volja in želja bila cerkve na Slovenskem. Ja, pa tudi sindikato. Nobenega dvoma. Tudi sindikato vlado. Pa sindikati dobro, pa so tudi ves čas to zagovarjali in so tudi sprožili takrat tisti referendum, ne, o katerem je prej ti nagovoril. No, ampak še zmer mislim, da je tu bila pač levica odločilen faktor. Brez tega, brez njihove politične moči, to ne bi bilo mogoče. In pa seveda, če gremo še nazaj, zrušili so vlado Marjana Šarca in tako da so zadnji pravzaprav, ki se lahko v protestu proti trenutni oblasti oglašajo. Ja, to je zanimivo. Ne? To smo se tudi včeraj malo pogovarjali. Ne? Se pravi, ta vlada je fašistična, pravijo pač iz stranke Levica, hkrati pa z njo takrat, ko je treba, sodelujejo. Tino, si ti hotel še kaj dodati? Klopi? Ja, to glede katoliških ali pa nekatoliških držav. Gotovo, da je Slovenija po tradiciji, recimo, je katoliška. Uh-huh. Vendar politično danes je zelo daleč od tega. Ampak tudi druge države, praktično skoraj da bomo težko našli državo v Evropi, kjer ob nedeljah ne delajo. In tu mislim, da... Kjer delajo, misliš reči trgovine? Ne, kjer v večini držav so trgovine odprte ob nedeljah. Aha, tudi okay. Recimo v katoliški Italiji ali katoliški Franciji. Ne? Tako da jaz tukaj mislim, da smo mi postali s tem velika izjema. In na to smo lahko dejansko ponosni, da se tukaj, uh-huh. ko bi rekel, delavske pravice so bile povečane. Ne? Tudi delavci so dejansko dobili, tudi s pomočjo levice in sindikatov in cerkve, mi je popolnoma vseeno s kom, delali so pač v službi delavskih pravic in to je v redu. Uh-huh. Delavce treba podpirati. Prav, si bomo tukaj vzeli krajši premor, pa po oglasih pogledamo, kakšne bodo konkretne posledice nedeljskega zaprtja trgovin. Tako da ne nam uiti, gledalke, gledalci, se vrnemo po oglasih, ko nadaljujemo s komentiranjem, komu koristi nedeljsko zaprtje trgovin. Dobrodošli nazaj. Z nami sta še vedno Tino Mamić in Vladimir Bilić. Pogovarjamo pa se o nedeljskem zaprtju trgovin oziroma komu to bolj koristi, trgovkam ali Petrolu. Evo pa da začneva vlado midva zdaj drugi del oddaje s tem naslovnim vprašanjem. Komu zdaj po tvoje bolj koristi to nedeljsko zaprtje trgovin, trgovkam ali Petrolu? Absolutno Petrolu koristi, mislim, v sedanji situaciji. Jaz ne, moram reči, da sicer trgovka se imajo pravico in možnost izjasniti tudi temo tudi v nedeljskem delu, kako ga doživljajo. Jaz mislim, da to prihaja tudi do mnogih manipulacij in do potvarjanja mnen, ampak ne bi zdaj hodil v detalje tega, ker tu bi dejansko moral nek referendum izvesti več 10 000 ljudmi, če bi hotel priti do pravega mnenja. Ampak zagotovo pa to koristi Petrolu. In zdaj, če bi ti hodil, in to je ravno ena izmed teh elementov, pravzaprav morda celo na prvem ali pa na drugem mestu najbolj motečih elementov, torej vzpostavljanje neke neenakosti pred zakonom, torej neki supermarketi in trgovine bojo zaprte, Petroli oziroma trgovine v okviru Petrola oziroma bencinski servisi bodo odprti in so v neenakem položaju, torej prvemu ti onemogočiš in zakonom prepoveš poslovati in s tem vas posel in promet preusmeriš na drugega ali pa vsaj znaten del tega prometa in ga s tem favoriziraš, mu s tem naklanjaš neko določeno prednost. Mm-hmm. To so problemi, ki so tako majhni in tako nepomembni. Mi imamo tržno gospodarstvo in to je samo nominalno. V resnici v Sloveniji tržnega gospodarstva ni, ampak se vse dogovarja po kuloarjih, pod mizo, s kartelnimi dogovori. Mi imamo, recimo, govorimo o Petrolu, imamo Petrol in OMV, ki skupaj obvladujeta, mislim, da 85-86% naftnega trga. To je kartel, ki je dogovorjen, da isto sekundo menja cene po vsej državi
skupaj s temi malimi igralci in plačujemo po celotni državi enake cene. To je problem. To so problemi, ki uničujejo in načenjajo svobodno tržno gospodarstvo. Ne? Zdaj to, kar vlado pravi, je sicer načeloma jaz, veda je treba tudi tukaj gledati, ampak to niso pomembni problemi. Veliki problemi so kartelni dogovori, dogovorno gospodarstvo, globoka država. Ne? To je vse, kar načenja svobodno tržno gospodarstvo. Ne pa zdaj, ali bo Petrol lahko prodajal kaj več ali ne, ker se to tudi z zakonodajo da hitro urediti. Ma mislim, jaz se v enem pomembnem delu ne, tu s tabo Tino ne strinjam. Ne, in sicer, da je to za neko postransko nepomembno vprašanje. Ne. Mislim, gre za ureditev, ki na neki zakonski normativni ravni vzpostavlja neko sistemsko neenakost. Se recimo, če bi vzel primer, recimo nek individualen, izoliran primer, recimo, da so nekomu brez razloga, brez odredbe, brez, razumeš, oduzeli prostost in ga zaprel. Na moje pa tvoje življenje to ne bo imelo vpliva. Mi imamo še zmer rekli, ja, družbeni problemi so te, ne pa to, da so tam enega človeka, recimo, zaprel, naprema. Ne? Ampak z nekega principijelnega vidika, z nekega varovanja, ustavno zavarovanih dobrin, je pa to velik problem. In zame velik problem, da ko se posega na ta način, da se arbitrarno sistemsko vzpostavlja neenakost pred zakonom. Poleg tega, da se kršijo še neke druge ustavne pravice. Recimo, moja pravica do svobodne gospodarske pobude. To vprašanje od nedeljskega dela nismo se ga še dotaknili ene teme, naprimer, ja, ki je zelo pogosta, ko gre za to. Češ, a moraš kupovati ob nedeljah, a ne moraš kjer drug dan. Sploh ne gre za to. To vprašanje je popolnoma nepomembno. Naprimer, ne gre za to, a jaz smem poslovati v nedeljo. Nekateri dan jaz želim kupovati. Mislim, to je čist nepomembno. Mislim, sicer je to bolj vprašanje za neke makroekonomiste, kakšen bo efekt tega, naprimer. Ne? Mi verjamem, da imamo neko, lahko neko laično mnenje, nimamo zdaj verjetno na znanje veščin, da bi to izračunali, pa tudi, imamo tudi razloge, da izražamo dvome in pomisleke v kakršnekoli izračune, ki bodo, ker bodo ideološko obremenjeni. Uhum. Ampak Tino, ne, trgovinska zbornica je recimo rekla, če pride do nedeljskega zaprtja trgovin, bomo morali odpuščati. Ja, to je, jaz to ne verjamem ravno. Zato, ker če smo do zdaj kupovali 7 dni, ja, smo kupili enako, kot bomo zdaj v 6 dneh kupovali. Ne? Zaradi tega, če se v nedeljo ne dajete v trgovino, zaradi tega ne bomo popolnoma nič manj kupovali. Bomo pač kupili v 6 dneh vse. In zato se bo v trgovinah enako prodalo. Mogoče bo kakšen delovc manj, ampak to pomeni, da bodo trgovine imele večje profite, ker bodo v 6 dneh z manj delavci prodali enako. Ne? To je pa napredek v gospodarstvu. Ne? Da več narediš, da več prodaš za isto ceno. Ne? Se to je, tako da jaz mislim, da tukaj bi morali biti... Sam ta profit trgovcev verjetno ni bil v spredju. Ne? Ja, se tudi do zdaj oni nikoli niso imeli. Se to je problem. Če je Slovenija socialna država, v kateri živimo enakopravni državljani, recimo jaz kot samostojni podjetnik imam ob nedeljah prosto, da ne delam. In recimo v soboto, da sem doma. Ena delavka v trgovini, ali pa tudi den poslovodja v trgovini, pa nima te možnosti, zato ker vse trgovine delajo ob nedeljah in morajo tudi oni. Ne? In so dejansko prisiljeni v to, da zaposlujejo ljudi, ki delajo ob nedeljah. Ampak, in v tem pogledu dejansko nismo vsi enakopravni. Ne? Tiste delavke niso enakopravne z mano ali pa z vama dvema. Ampak ne, ti praviš, ok, kupilo se bo enako ali pa prodalo se bo enako. Ne? Ampak trgovci pravijo, ob nedeljah so recimo prihajali tujci, predvsem so omenjali Italijane, ne? So prišli sem, kupovali so se stvari, dobrine, ki se drugač ne kupujejo. Ne? Mogoče se bo to neko vsakodnevno potrošno blago, po domače smo temu rekli fasnega, to se bo verjetno res razporedilo na preostalih 6 dni. Ne? Ampak mogoče se pa vsi nakupi nedeljski pa ne bojo prerasporedili. Pa tudi, če se prerasporedijo, a ni brez zveze, da zaradi tega posebej zdaj v času korone bi ljudje zgubili službo. Tudi, če bi trgovci to izrabili kot pretvezo, se pravi kot nek neresničen razlog za to, da bi pač več ljudi poslali na cesto. Se smo zaradi korone nedeljskega dela praktično ni.
Ne, se so ob nedeljah so zaprli povsod in smo videli, da to sploh ni problem. Ne? Ja, ne za ampak ljudi, takoj, ne ko je za... bilo dovoljeno, so pa odprli nazaj. Ne? Ja, ampak je zdaj, tako kot je Vlado prej rekel, tukaj je toliko teh spremenljivk, da je težko reči. In delodajalci in lastniki trgovin bojo gotovo govorili, kako zdaj manj prodajo, kako je zdaj manj ljudi, ampak to je bilo treba izračunati in potem se lahko pogovarjamo. Zaenkrat so to vse špekulacije. Ne? Ker isto je recimo gorivo. Zakaj imamo pa gorivo? Zakaj naše gorivo ni več cenej kot drugot? Ne? Do zdaj, pred leti je bilo vedno gorivo cenejše, zato da so tujci kupovali pri nas, zdaj je pa dražje. Torej, zakaj se pa od tega nihče nič ne vpraša? Ne, zdaj samo, tukaj je svobodni trg, pa ne znižajo cene in bo Italijani lih tako hodili. Ja. Jaz bi samo to, k, ja. Mislim, lej, če bi to prinašalo neko prednost trgovinam kot takim, z vidika nekega profita, zato kar bi imel, kar bo imel sicer manjše stroške, potem bi bile trgovine verjetno prve, ki bi se prizadevale delati šest dni na teden ali pa mogoče še najbolj štiri in bi znižali neke stroške in ustvarjali enak profit. Ne. Zdaj, da se bo enako kupilo, lej, ne bo se, to je moje mnenje. Mislim, lej, bomo videli, ne, kako bo. Ne, kot tisto se reče, živi bili pa videli. Ampak pač ne bo se. Vse moje osebno in verjamem, da tudi od marsikoga potrošniške navade so take, da ti kupiš za to, kar je na voljo, ne pa za to, kar rabiš, naprimer. Ne. In to je tudi v bistvu neko bistvo neke moderne, oziroma potrošniške družbe sploh. Ti kupuješ za to, kar ti ponuja, se ne gre za to, kar nekaj rabiš. A rabim to kravato na sebi? Ne, ne rabim, lahko bi bil komod brez, ali pa bi imel neko drugo. Ne? Ali pa, in z vsako stvar lahko tako gledaš, ampak zato, ker je na voljo, zato kupiš. In če ne kupiš, ne boš zdaj hodil v ponedeljek, ali pa torek, ali pa sredo, po to, zakaj ne? Zato, ker tega tako ali tako ne rabiš. Rabimo neki beljakovin, kalorij, vodo, razumeš, pa to so stvari, ki jih nekako rabimo za neko biološko eksistenco. Vse ostalo pa, če je del potrošniške družbe. In zdaj s tem, ko se, in zagotovo se bo zmanjšala prodaja. Mislim, tem ni nobenega dvoma. Mislim, da, in da tudi zmanjšalo se bo nekako delo obratovalnih ur. Jaz ne vem, kako si lahko nekdo predstavlja, da zdaj ne bo prihajalo do znatnih presežnih delavcev. Kam jih boš dal? Mislim, kam boš recimo vse tiste dodatne ure, ki so jih delavci naredili, recimo, da se zniža obseg delovnih ur za 10%, na primer. Mislim, zdaj na pamet sem rekel, ne, ni nujno, da je številka resnična. Kam boš ti dal 10% delavcev, na primer? Mislim, kam, ne razumem. Temu se reče v zgodovini, mislim, da je simonizem. Ludizem. To je, ko so delavci, ko so dobili v tovarno stroj, so ga uničili zato, da jim ne bo oduzel dela. Ne? Če gre tehnologija, to je v bistvu neke vrste tehnologija, tehnologija gre naprej, manj delavcev se bo rablo, torej hvala Bogu. Ne? Se ne bomo zdaj spraševali, kam bojo šli delavci in tako naprej. Ne? Ampak hvala Bogu, da se bo manj delavcev porablo in da bo obratovalnega časa manj. Hvala Bogu. In druga stvar, nihče ni izračunal ali pa niti povedal na koristi, na finančne koristi, ki jih bomo imeli zaradi tega. Ja, kakšne pa bojo? Če družine bolj funkcionirajo, če imajo več časa zase, to pomeni manj alkohola, manj droge, manj razvajenosti, manj vseh teh stvari, ki državo stanejo enormno. Mhm. Veste, koliko stane en narkoman, ne? Recimo, pogledajte Novo Gorico, kjer ogromno ljudi živi od igralništva in kaj se dogaja z otroci. Kakšna vzgoja, kako se na vzgoji plačujejo Novogoričani že leta oziroma desetletja, davek za to igralništvo, da je malo več zaposlenih, da so malo više plače, ampak imamo pa droge in drugih neumnosti ogromno. Ne? To ni na mojem zelniku zraslo. Če poslušamo kakšnega psihologa ali pa psihoterapeuta, je to tudi dokazano. Ne? Yeah. So dolge študije o tem, če berete Vilja Ščuko ali pa pokojnega, ali pa recimo, kaj je že ta, Marko Juhant. Ne? To sta dva taka zelo znana. Ampak zakaj pol Tino ne zapremo še v soboto? Pa bo še manj drog, pa družine bojo še boljš funkcionirale.
Ker večina ljudi je čez vikend fraje, ne pa vsi, ne? No, gotovo, ampak zdaj ne gre za, da bi naredili zdaj, ne vem, 4 dni bomo zdaj zapirali, ne, vseeno malo preveč. Ja, 5 dni, ja, veš, delovni teden ima 5 dni, v Sloveniji recimo tudi trgovine imajo 5 dni, ne. No, ampak to prvič tega ne bo nobeden sprejel, drugič pa en dan se počiva v tednu, ne. Sobota je bolj za, ne vem, za nakupe, za rekreacijo, za čiščenje, ne. Ja, kaj pa tisti recimo, ko pa delajo recimo ob sobotah, pa so do zdaj hodili v nedeljo trgovino, ker drugače niso mogli iti, kaj bo pa s temi zdaj? Bo jih hodili na Petrol ali kako? Ne vem, treba njih vprašati, ne? Ja. Veš, zakaj me zanima, le? Ker koliko je bo dejansko po vajenem mnenju res tega nekega neto plusa za zaposlene trgovke, ne? Ker po črki zakona že do zdaj so delale 12 nedelj v letu, ne? Se pravi praznik. Največ, čakaj, govorimo, največ ja. Toliko so lahko delali. Največ ne? 12, ja. Ja. Mislim, to je bila neka omejitev, ne rečem od, do zdaj, da so od 52 recimo nedelj, ne? Se ja. Pravi, četrtino nedelj so največ lahko delale v letu, mislim, so morale delati, no, tako rečemo, prazniki so bili zaprti, zdaj pa Petroli bojo ob nedeljah zaprti, odprti, gostinski, vsi drugi obrati bojo odprti, tudi majhne trgovine po novem zakonu bodo lahko ob nedeljah odprte, če bodo delali lastniki in upokojenci oziroma študenti. Ne? Ja. Zdaj, kakor imam jaz izkušnje, če grem čez vikend v kakšen tale supermarket ali pa megamarket, hipermarket, kako se že temu reče, v glavnem itak srečujem študente, zdaj nam rekel, da upokojence, ampak na blakajnah srečujem študentke, študente. Se pravi, kaj se bo tu zdaj spremenilo, Tino? Ali pa čak je le, če dovoljaš, ne, ja. Z nečim bi vskočil, naprimer, ne Petrol. Kam imaš pa v nedelo ti zatankat bencin? Mislim, kam? Ja, mislim, res, čisto. Mislim, se lahko mislim, kjerkoli dan. Ja, lahko zapri, mislim, tanki si v soboto. Mislim, preprav se, če veš, da greš na pot, pa tanki si v soboto. Ja. Mislim, kam imaš ti zdaj bencin zatankat? Ok, pustimo, ne vem, za reševalne vozile, pa gasilce, to ja. A pa kam imaš ti zdaj zahodati zatankat? Mislim, ti greš lahko glede ja. Vsake stvari zdaj v to, pa naj bo zaprto, pa naj se ne dela. In temu ni konce. Mislim, ne razumem, zakaj smo se zdaj spravili zdaj samo na to trgovinsko dejavnost in trgovine, itak mislim, da ne začenjamo kdo in kaj vse obratuje ali dela ob nedeljah, ampak samo te trgovine so neka tema že zadnjih 20 let, zdaj delo trgovin ob nedeljah. Mislim, isto bi lahko rekel, kaj imaš ti zdaj tankat ob nedeljah? Ja. No, jaz ob nedeljah ne tankam, zato ker se mi zdi, da je to v nasprotju z 10 božjimi zapovedmi, ne? Ampak in tankam pač ob sobotah ali pa ob ponedeljkih, ne? Sam voziš pa torej, ob nedeljah, ti. Torej, ja. Tino v nasprotju. Ampak hočem reči, da tukaj gre za neke intimne odločitve, za katere se vsak človek sam odloči. Ampak, Tino, trgovine, če dovoljš, ti si, torej, gre za tvoje neko prepričanje, ki izhaja iz 10 zapovedi. Jaz sem te v navodu oddaje razumel, da tebe skrbi dobrobit delavcev. Se, o tem se pogovarjamo. Aha. Ampak ti si vprašal, zakaj mora človek hoditi v nedeljo na črpalko in jaz sem rekel, da jaz pač ne hodim v nedeljo torej, na črpalko. Torej, tebe skrbi, če tudi argument, zaposleni delavci živijo v skladu s temi 10 zapovedi. Ne, kdo je to rekel? Tako sklepam. Ne. Tako sem zdaj likar krok spreno. Jaz ravno to govorim, da to nima nobene veze z katoliško cerkvijo in 10 božjimi zapovedmi. Ker če bi imelo, potem bi šli v take skrajnosti, kot ti zdaj praviš, da se ampak, ne hodi... Ampak rekel si, da ne tankaš zaradi svojih prepričanj ja, po teh 10 zapovedih. Torej, zato, lahko imam jaz zato, kar, svoje prepričanje v tej državi, ali ga ne zato, ker tebi to prepoveduje, ker bi se to smatralo za delo, da primaš ročko in natankaš, ali zato, da drugemu ne želiš privoščiti, da dela na gospoda v dan. Jaz delam iz obeh. Ne? Prvič zato, ker je to delo, drugič pa zato, ker s tem povzročam drugim delo. Ne? Ampak zanima me, kaj ima veze zdaj ta moja intimna odločitev, in moje intimno dejanje s tabo ali pa z našimi poslušalci. Ne, samo probam razumeti zdaj tvoje argumente gre za to, zaprtje. Nimajo nobene veze z mojo intimo, ker jaz že prej nisem hodil v trgovine ob nedeljah. Ne, se jaz tudi ne hodim, nimam časa tudi. Ja, ne. Tukaj gre za sistem, ki je narejen tako, da je preveč potrošniški in da zelo škoduje vrednotam, ki državo vzdigujejo v
intelektualnem smislu, v splošno družbenem smislu in tudi v gospodarskem smislu. Uh-huh. Ne, če bomo imeli trdne družine, če bomo imeli normalne, nezafiksane ljudi, ne ljudi na drogi, bo gospodarstvo prosperiralo. Ja. Ne? Tako da tukaj gre za dobrobit celotnega naroda, celotne družbe. Ne samo za neke... Zakaj po vajnem mnenju je pa recimo vlada bila proti nedeljskem zaprtju trgovin? Ne? Vlada je bila proti zakonu, sicer ga je večina vladnih poslancev podprla, kar tudi recimo nismo navajeni, posebej v vladah, ki jih vodi Janez Janša. Ne? Se pravi, vlada, na čelo katere Janez Janša je bila proti nedeljskem zaprtju trgovin, pa je kljub temu večina poslancev, tudi vladne koalicije, to rešitev podprla. Zakaj po vajnem mnenju je bila vlada proti temu nedeljskemu zaprtju, če kot praviš Tino, to ima sam pač pozitivne posledice? A vlada ne mara ljudi, ne mara družine ali kako? Ne, jaz mislim, da so razmišljali podobno kot vlada, pač tako liberalno, prosto v smislu, da ima gospodarska inicijativa popolno svobodo, ne? Ampak ker smo mi socialna država, in smo družba, ne, ne moreš pustiti vsega trgu, ne. To je moje mnenje. No, pa se jaz tudi, mislim, a veš, daleč od tega, da bi bil zagovornik zdaj, popolnoma popolne deregulacije, se je, mislim, tudi ob nedeljah, a veš, je regulirano, imaš delovni čas od do, ne, mislim, se isto velja pač zakon o delovnih razmerih, mislim, velja pač vse tisto, kar sicer velja, se ni zdaj, recimo, da bi tudi neki liberalci bili zdaj za to, da pa ni zdaj prav popolnoma nobenih pravil, naprimer, ne. Vlado, zdaj, ti si govoril tudi o teh neenakostih. Recimo, ustavno-pravni položaj drugih poklicev, ki pa morajo tudi delati recimo v nedeljo. Ne vem, v zdravstvu pa še kakšni drugi so, da ne bi zdaj vseh našteval. Imajo oni zdaj argument, ne? Pa da rečejo, če so zaprte recimo trgovine, najbolj bomo tudi mi doma. Ne? Če pa dobro, zdravstvo ne je liha, veš. Ja. Mislim, zdaj, ker v bistvu gre vsem, vendarle recimo, dajmo reči nekako v grobem, ne zdaj dobesedno vzeti, recimo, ko rečem javne službe, naprimer, ni zdaj to, ampak imaš vendarle neke dejavnosti, naprimer, ne, ki so nekako, bi se reklo, essential, naprimer, ne, in se nekatere izvaja kot javne službe ali kot gospodarske javne službe in enostavno iz razloga, ker jih ni mogoče upravljati na trgu, ne. Tako da to je nekako, zato imaš gasilce, ne, ki dela z imaš policijo. Razumem. Ne? Ja. In zdaj, ampak tako da to vprašanje lahko se bolj nanaša na neke druge dejavnosti, recimo branše. Recimo gostilna. Gostilna bi bil tipičen primer. Mislim, kaj rabeš iti v gostilno v nedeljo? Evo, gostinstvo je tipičen primer. Ali pa recimo turist, naprimer, bi mislil, pa naj pride turist v soboto, ja prašuje z Kitajske, kaj nas briga, naj počaka do ponedeljka, ne? Mislim, kaj zdaj ta turist bolj pomemben od mene, ali kaj? Pa kaj me briga, naj gre kamor če? Jaz mislim, da bi vlada bi bilo dobro, če bi predlagal parlamentu, da prepove vse delo v nedeljo, da bomo pojeli zanačeni. Ne, ja, to bi bila neka skrajnost. Recimo zaposleni, ne, Tino, na bencinskih servisih. Ne? Ok, ti ne hodiš tankati, ampak nekateri hodijo, ne? Zato ker je pač odprto. Nimajo tudi oni pravice, da rečejo, mi imamo tudi družine, zdaj evo, trgovine smo zaprli ob nedeljah, zakaj moramo mi biti recimo odprti? Ete, jaz mislim, da je to nedeljsko delo podobno. Pričemer, čeprav vem, zakon njim ne zapoveduje, ne, da morajo delati največ 12 nedelj v letu. Ne? Nedeljsko delo je podobno nočnemu delu. Uh-huh. Ne? Po noči počivamo. In en dan v tednu počivamo. Ne? Ker je to del naše kulture, del naše biologije, če rečemo. Ne? In izjemoma se pač dela. Ja. Tam, kjer pa ni, tisto, kar ni izjemoma, pa ni treba. Uh-huh. In te stvari bi dejansko lahko, tudi črpalke bi mirno lahko jih polovico zaprli. Zakaj morajo vse delati? Ne? Ali pa bi lahko bile odprte, recimo, da so tiste avtomati so odprti, tako da lahko natankaš, če ti zmanjka. Ni treba pa, da prodajajo mleko in donat, ne, v trgovini. Ja, ni tu, treba, ne? Tu se strinjam, recimo. To bi bila rešitev, ne? Da bi lahko pač vse
Kaj pa to greš? Pa to je že povsod, lahko tankaš na kartico, naprimer, a ne? Ali pa pač imaš avtomate, ki ti vzamejo gotovino in lahko tankaš tam brez zaposlenih, naprimer, ne? Pa se Italija je polna tega, ne? Stino ti to veš, ne? Mislim, da se razumem, jaz sem proti temu, da se karkol zapira, ne? Zato, ker gre pač za neke, gre za neko omejevanje, gre za neke omejitve, naprimer, ne? Gre za to, da te neka država, neka oblast v neki svobodni družbi, ne, kjer imaš ti z ustavo zagotovljene pravice, ne, med drugim tudi do svobodne gospodarske pobude, zdaj postavlja tu neke meje in prepovedi in zapovedi, predvsem česa ne smeš, naprimer. Ne. In se zdi to popolnoma nesprejemljivo. Mislim, zato, da gre za nek nesorazmeren poseg glede na neke koristi na drugi strani, ki se s tem eventualno zasledujejo. In še neki, jaz sem bil ravno kritičen do levo ali pa levo orientiranih, ali pa vse tisti, ki se imajo nekako za levo orientirane, ki so zagovarjali to nekako zaprtje trgovin ob nedeljah, ne, ko jim dopovedujem, lejte, poslušajte, zaprtje trgovin ob nedeljah in prepoved vašega shajanja in kolesarjanja je ena in ista stvar. V obeh primerih oblast te neki omejuje, neki prepoveduje glede nečesa elementarnega, kar ti je z ustavo zagotovljeno. Ampak se jim to ne da dopovedati. In je pravzaprav dosti značilno, da ko se ti odmikaš od nekega liberalnega centra, na levo ali pa na desno, bolj kot se odmikaš, bolj je ta neka politična opcija naklonjena neki državni intervenciji in prepovedim in represalijam. V glede teh vprašanj si skrajna pola se zelo dobro strinjata. Uh-huh. Tino, če bi recimo na mest nedelje v sredo bile trgovine zaprte, ker je v sredo večina ljudi po službah pa recimo nima časa hoditi v trgovine, a bi to bilo tudi v redu? Jaz ne maram ravno komunizma, ne? Ampak stvari, ki so bile v tistih časih dobre, jih doskrat povem, da so bile dobre. Ne? Uh-huh. In zdaj povem eno, ki sicer ni bila dobra zaradi komunizma, ampak zaradi tistih časov, ki niso bili tako potrošniški kot danes. Ne? Recimo v 80-ih letih so bile trgovine v komunističnih državah ob sobotah in nedeljah zaprte. Ob sobotah je bila samo ena, recimo v mestu odprta do 12-ih, pa je bilo pa vse zaprto. Uh-huh. Doskrat tudi gostilne in tako naprej. Ne? In ni bilo nič narobe zaradi tega. Ne? Zdaj, v Italiji so imeli tako, da je ob sobotah bilo odprto do 7 ure zvečer. In smo potem vsi hodili pač ob sobotah v Italijo. Ne? Mm-hmm. Ampak v Italiji so potem imeli trgovci ob ponedeljkih zaprto. Ne? Isto recimo novinari, časniki so v nedeljo izhajali, zato ker ljudje več berejo, to je pač po celoten svetu razen v Sloveniji, ne? Ker mm-hmm. so itak novinari nekaj posebnega. Ne? Ampak v vseh drugih državah ob nedeljah ogromno časopisov prodajo in ogromno napišejo. So najbolj debeli časopise ob nedeljah. Ne? Pri nas ne. Ampak potem v ponedeljek ne izidejo. Ne? Uh-huh. Ali pa izidejo v precej manjši obliki. Ne? Tako da z enim treba imeti en dogovor. Mi imamo pač nedeljo, ker je pač 7. dan, ker je taka yeah. tradicija. Dejansko je vseeno, kateri dan imamo. Važno, da se dogovorimo, da lahko, ko bi rekel, vsi skupaj yeah. počivamo. Da lahko celotne družine, ne vem, pridejo otroci iz faksa, iz okay. vrtca, od kjerkoli. Ampak Tino, le dovolj, yeah. pa se je 40 nedelj na to, na leto na voljo za to. Se upravičujem. 40 nedelj. Se upravičujem, Vlado. Tino, prišli smo do konca današnje vdaje. Ne bi si mislil, da bo to taka tema, da nam bo zmanjkalo časa, ampak z veseljem še kdaj v tej sestavi. Za danes pa Vladimir Bilić, Tino Mavič, najlepša hvala za vajne komentarje. Gledalke, gledalci, to je bil nakupovalni že 474. faktor na TV3. Jutri bomo za vas komentirali Šarec, Fajon ali Damjan, kdo je pravi vodja opozicije. Predvsem pa ne pozabite, ni vseeno, kdo kaj reče.